V narodu, ki dolgo ni razlikoval med pesnikom in politikom, je Tone Partljič eden izmed zadnjih predstavnikov svoje vrste. Pisateljsko kariero je začel kot komediograf, nadaljeval kot poslanec Državnega zbora in se v zadnjih desetletjih izkazal za prenosljivega kronista, ki ga v zagato ne spravijo niti najbolj zaviti vozli zgodovine. Tone Partljič, prosim, za vaš prispevek. Egy olyan nemzetben, amely sokáig nem tett különbséget politikus és költő között, Tone Partljič az utolsó képviselői közé tartozik a maga nemében. Írói pályafutását komédiásként kezdte, majd folytatta az országgyűlés képviselőjeként, és évtizedek során lelkiismeretes krónikásnak bizonyult, akit még a történelem legbonyolultabb történetei sem hoznak zavarba. Tőle sajnos nincs fordításunk. Opravičujemo se vam, gospod Partljič, ampak je že upravičeno. Nimamo prevoda v mađarski jezik. Jaz bom poskusil, koliko minut imam na razpolago, boste vi mi pokazali, da je neham. A so mađarski kolegi bojo nastopili? Ne, oni so vsi odsotni. Najprej povejte gospe Denisi, da se zelo upravičujem. Najprej sem spraševal, če je prevajalka, potem, če bo deklamirala, če je organizatorka. Zdaj sem po prvem nastopu gospa razumel, da ste pomembna igralka in se vam upravičujem. Jaz imam hčerko igralko in vnukinjo igralko. In zelo spoštujem in če sem se slabo obnašal, se upravičujem. Poprečen ali pa celo malo nadpoprečen bralec, sedaj ko sem v penziji, lahko samo berem, približno ve o mađarski literatúri. Szóval néhány magyar írót szokott olvasni, de elképzelhetitek, hogy az átlagos szlovén olvasó milyen keves magyar irodalmat olvas. Megfordítva. Pedig obratno tudi velja pravi. Najbrž, ja. Jaz se zavedam, da gre za velik narod, zgodovinski narod, en del slovenskega naroda je bil znotraj Ogrske ali kasneje Avstro-Ogrske. Čeprav v literaturi se naš dvomilijonski narod misli, da je tudi velik. Nisem prepričan, da je to tako od velikosti pomembno. Vendar nekaj literature poznam, pa bi vam povedal, kaj povprečen Slovenec pozna. Sam trenutek moram prevesti, naj prevajam sploh? Ne, vi se takoj oglasite. Ja. Szóval azt mondja, én így nagy vonalakban fogom ezt csak fordítani, azt mondja, hogy a mi 2 milliós nemzetünknek a szlovénekre gondol, úgy szintén úgy tűnik, hogy nekünk is egy nagyon fontos irodalmunk van, és úgy hisszük, hogy ez egy nagyon lényeges dolog nálunk is. Persze a magyaroknál is így van biztos, de a magyarok egy történelmi nemzetet jelentenek, sokkal többen vannak, és mi is része voltunk a valamikori formációinak. Tudi slovenski dijaki poznajo Zlati človek od Jókaija. Az aranyembert Jókaitól a diákjaink is ismerik. Ko sem bil jaz v gledališču, sem dal 20 let, 22 let, sem dal na repertoár 2 mađarski igri. Amikor ő 20-22 évig a színházban dolgozott, akkor 2 magyar drámát tett programra. 3 pravzaprav. Od Ištvana Erkenija, Totovi, pa Mačja igra. A Mačka játékot Örkény Istvántól. Potem pa je ni tako znan kot vaš prozaist Imre Kertész, ampak je Ákos Kertész, ki je napisal dramo 3 vdove, nastopajo pa samo 3 ženska in ker v gledališču včasih zmanjka vlog za ženske, to zelo radi dajemo na repertoár, je to tragikomedija.
Szóval Kertész Ákostól az özvegyeket, és mivel a színházakban úgy szokott lenni, hogy nincs elég szerep a nők számára, azért ezt szerették ezt a darabot. Seveda je pri nas... Csak annyit szeretnék mondani ehhez a 2 millióhoz, hogy amióta én elmentem Szlovákiából, mert én is szláv vagyok, nekem így a szláv népek mind egyek. Úgyhogy én azt érzem, hogy a szlovénak szlávok, mint én, és tulajdonképpen az én népem. Skratka, odkar je odšla Slovaške, ker je ona Slovakinja, se ji zdi, da so slovanski narodi eno, da smo vsi eno. Mađari pa dobri sosedje. A magyarok pedig jó szomszédok. Ja. Sam pa imam tu zadnjo knjigo, ki sem jo prebral, vi, ki ste z Mađarske, boste takoj vedeli, to je Satanov tango. A sátán tangót olvasta utoljára. Ja, Krasna Horka, kako se zgodi. Krasna Horka. Ja, prej sem pa prebral Vojna in vojna. Háború és háború, azt is elolvastam, mert mind a kettő le van fordítva szlovén nyelven. Ja. Tu imam knjigo, sem rekel Satanov tango, imam v avtu, ker sem ravno kar prebral. Zelo je popularna pri nas in znana Agatha Kristof, kako se izgovori, šolski zvezd. Ja, ja. Potem pa Peter Nadas. Nadas Péter. Ja. On ima eno novelo, ki pravi, naslov je skrbna opredelitev kraja. In na tiho celo mislim, popiše prebivalce, tako, on ima vikend, v Budimpešti ima vikend, vse zgleda, kot da bi bil to okolica Hodoša, kot da bi bili ti kraji. Saj je tu blizu Zaleto in se to v bistvu je to enotna pokrajina. Ja, sem tako zastopil, kot da se tu vodi. Úgy érezte, hogy a nádas írása olyasmiket ír le, mint hogyha itt nálunk a szomszédos faluban élne. Mondom neki, hogy hiszen itt közel is van, úgyhogy azért jól érzékel. Vi sigurno vsi poznate Jurka Rudasa, ki piše veliko moderni, književnost je tudi pri nas preveden. Točka 1 je končana. Na, ez volt az első. Zdaj bom pa dve mal avtobiografski povedal. Eno, pa potem bom na kratko povedal, kaj je bilo tam napisano, kar smo prevedli, nismo prevedli. Naša familija je izjemno, mal bi rekel, tudi tragikomično povezana z Mađarsko. Az ő családja tragikomikusan a magyarokhoz fűződik, vagy anekdotikus módon fűződik a magyarokhoz. Jaz sem iz Štajerske, torej iz Maribora, mi smo bili integrirani v Tretji rajh, nismo bili okupirani, ampak je Hitler rekel, naredite mi deželo spet nemško, so jo šteli za nemško in so naši fantje morali iti v nemško vojsko. Szóval Mariborból jön, Stájerországból, és persze ez a német Reichhoz tartozott, a Hitler ott jelentette ki, hogy ismét tegyétek ezt a vidéket németté, és a szlovén fiúknak csatlakozniuk kellett a német katonasághoz. So bili kar mobilizirani, tudi moj ata. Mobilizálták őket, és így az apját is. Vendar je, ko je ata odhajal, rekel mami, naj mu da liste tobaka in notri staro jugoslovansko vojaško knjižico. In je potem pobegnil k Rusom, ki ga niso šteli za ujetnika, ker je imel slovansko poreklo in je potem ostal kot vojak v ruski armadi. Szóval mielőtt még elment volna hazulról, azt mondta az édesanyjának, hogy a dohányba csomagolja, vagy így tekerje bele a régi katonakönyvét, és amikor megszökött az oroszokhoz, akkor nem fogolyként volt kezelve, hanem katonaként. Ko so Rusi že prodirali na Karpate, je bil pol leta na Karpatih. V Karpatih bi rad rekel, da imamo Slovenci, poznate, lepo ljudsko pesem. Mati piše pismo belo, sin si živ, ni treba prevajati, sin si živ, ne pišeš nič,
pismo Ogrsko deželo, tam, ker gore so Karpati, ni važno, da tam je ptič, ga pošilja mama, naj ga pozdravi, ptič se pa ne vrne, ker je sin v Karpatih mrtev in mati zdaj doma objokuje. Torej bil na Karpatih, kakor so pa Rusi, Rdeča armada prodirala, je potem bil 3/4 leta v Budimpešti, ruski vojak. Sam ni, nam otrokom je rekel, niti enega šusa nisem spustil ne na nemški, ne na ruski strani. Szóval, amikor közeledtek a Kárpátokhoz, most akkor itt közbeugrott egy ilyen szép népdallal, szlovénnal, ami kötődik a Kárpátokhoz, és a Vörös Hadsereg közeledett Budapesthez, és 3-4 évig ő ott volt Budapesten, de ő nekik, a gyerekeknek mindig azt mondta, hogy ő sehol sem lőtt ki golyót emberbe. In je kot ruski vojak je vozil hrano iz glavne kasarne na tiste manjše položaje, iz Budafoka na Budo pa nazaj. Doma je vedno pravil, sem delal v Budafuku, je pravil, kar v Sloveniji veste, kaj pomeni. Mama ga je vedno tepla po prstih, ampak Ata je rekel, nisem kriv, če se je tako reklo. No és orosz katonaként a fő laktanyából mindig ennivalót szállított Budafokról Budára, és akkor ezt mindig úgy mondta, hogy Budafok, nem? Ezt a szót használta, és akkor az anyja mindig megszívta. Nas otroke je učil štet mađarsko do 10 harov, net, pa ne vem, kaj smo vse morali znati. Megtanította őket 10-ig számolni. Kadar je pa hotel mamo dražiti, pa rekel, kak lepa je Eržika. Mi smo se zdaj peljali mimo ene gostilne Eržika, je vedno rekel, kak so Mađarke lepe, najbolj pa Eržika. És amikor az anyját akarta bosszantani, akkor mindig azt mondta, hogy jaj, milyen szépek a magyar nők, milyen szép az Erzsike. Ampak je pol mama našla eno fotografijo žensko, kjer je zadaj pisalo Eržika. De az anyja talált is egy fényképet, amelynek a hátán azt írta, hogy Erzsike. Ko je bilo konc vojne, so mu Rusi dali konja 2 in voz in so rekli, pojehaj ti v svojo Slovenijo, Franc. Mnogi so ga pa vabili, naj gre z njih s kozaki k Donu. Ampak, ko je Ata šel z tem vozom z ene strani Budimpešte na rob, so ga spet ostavili Rusi, mu vzeli, so ga imeli, kot da je morda pobegnil, so mu vzeli konje in, ker je bilo konc vojne, on je pa že šel proti Sloveniji in takih je bilo zaprtih, on je pripovedal 12 takih, ki so jih ti Rusi na drugem koncu prijeli in so jih šli zvečer obesiti. In ker moj Ata bolj mali, so jih zvečer obesili 7, potem so pa rekli, vas 5 pa bomo jutri zjutraj. A háború végén az oroszok adtak neki két lovat és egy kocsit, és azt mondták, menjél csak szépen haza, és amikor a Budapest szélére ért, ott az oroszok egy másik csoportja megállította, és elvették a lovakat tőle, és bezárták. Este egy csoport volt itt már, este 7 közülük fölakasztottak, és azt mondták, hogy a másik 5-öt még majd reggel fogják. On je šel prosit zvečer tistega oficirja, jaz sem v tej in tej enoti ruski služil, jaz sem v tej kuhnji. Niso mi dali nobenega potrdila, da sem odpuščen, pa so mi rekli, naj grem. In je bil ta toliko frajerja, da mu je dal nekega oficirja zraven in sta šla iskat to kuhinjo, sta jo našla in tisti je na en škrnicl napisal, je bil naš, smo ga odpustili. In tako je, Rusi so mu takoj vzeli konje pa voz, ampak so mu dali bicikl, naj se z biciklom pelje v Slovenijo. Bistvo se je dogajalo, ne boste verjeli, nekdanjemu predsedniku slovenskih komunistov Milanu Kučanu, ki je doma s Križovcem nad Hodošem.
Lényegében ez Milan Kučan államfővel történt meg, aki Križevci faluból származik. On ne ve, da sem jaz to napisal, Ő nem tudja, hogy Pavlič úr ezt megírta róla, ampak so mi po radiju enkrat on govoril, pa tudi tam, ko sem se pelal gledat Križevce, kje je to bilo, mi je en sosed potrdil. Ja, ő elment megnézni Križevcin, hogy hol született Kučan, és a szomszéd meg is mutatta neki a házát. Na začetku so bili izgnani v Beograd, ko so prišli Madžari nazaj na to področje. Amikor a magyarok visszatértek a Muravidékre, Ker pa akkor je bila mama učiteljica, Belgrádba, mama učiteljica so njo pa dva otroka po enem letu iz tistega taborišča spustili in sta se oni dve vrnili, oče je pa ostal v nekem taborišču v Beogradu. egy év után a német táborból elengedték az anyját meg a két gyereket, az anyja tanítónő volt, az apja viszont ott maradt. Ko pa je prišel maja 45 enote Rdeče armade tudi v Jugoslavijo in so po Sremu prodirali, kot veste, je Kučan stopil v to rusko Rdečo armado. 45 májusában, amikor a Vörös Hadsereg Sremen keresztül vonult le, akkor Kučan csatlakozott hozzájuk. Radio je vsak večer skoraj 1 uro poročal o raznih ruskih enotah, tudi o tej, kdo je padel. In en večer je sosed pretekel k mami, otroka sta bila stara 6 let, pa punčka še malo, že 1 leto manj, in je rekel si, poslušaj, jutri bodo ponovili, ker nekaj dni so ponavljali, pol pa druge. Povedali so, da je Koloman Kučan padel, ne vem, po Novem Sadu. Szóval a rádió mindig bemondta, hogy kiesett el, és így a szomszéd odafutott ugye a Kučan anyjához, és azt mondta, hogy a rádióban hallotta, hogy a ruszki egységekben meghalt Koloman Kučan, szóval a férje, és az államfőnek az apja, ő akkor 6 éves volt, a húga viszont 5 lehetett, és mondta is, hogy másnap hallgass meg te is a rádiót, mert mindig megismételték a híreket. Mama je drug dan poslušala, je ponovno slišala, se je začela jokati, se oblekla v črno in tako 4 dni žalovala. Otrokoma je pa tudi povedala, ne vem kako to pravi, sosed je rekel, da ima je rekla, papek je padel, nimamo več papeka. Na és akkor tényleg meghallgatta a nő a híreket, és elkezdett gyászolni, és megmondta a gyerekeinek is, hogy a papek, így nevezte az apjukat, meghalt. Ruska vojska je prodirala malo po železnici proti Šalovcem, Hodošo in naprej in po cesti, z vlakom pa po cesti. In ker je zasedla Avstrijo in kot veste je bila to tudi sovjetska cona, ta del Avstrije. No, to, ob strani, tako nekaj kilometrov, pa so šle zaščitne enote, ki so spremljale to glavno cesto. Aha. Szóval az oroszok a vasúton érkeztek, de követték őket ilyen védelmi egységek mindkét oldalt. In ko je šla neka enota mimo Križevcev, mimo njihove hiše, spremljal jih je tank, se je tank pred Kučanovo hišo ustavil, ven je, kar so bili zelo presenečeni, prišla ena lepa postavna Rusinja, ki je imela nekaj, menda celo karve, podpolkovnica ali kaj. In je rekla, stojite. In ko je videla na Kučanovem dvorišču vodnjak, je vprašala, če se lahko tu umije. Mater, ki je prišla ven pogledati. Szóval, amikor Križevci településen keresztül vonultak el, tank is követte ezt a védelmi egységet, akkor egy orosz nő
katona, aki úgy szintén katona, kilépett a sorból, és mivel látta, hogy a Kucsánék udvarán van egy kút, azt mondta, hogy ha merítheti vizet. Jaz sem čul, da je Kučan dobil radio enkrat pripovedal in pravi, zanimivo, da se je slekla do pasu. Sta prvikrat videla, kako mama se sreda, kako ženska zgleda z dojkami gola in se je tako zelo umila. No, Ona dva sta pa špegala iz ene štale. És a Kucsán, aki 6 éves lehetett, nem, akkor látott először mezítelen nőt, mert félig levetkőzve mosakszott, ő viszont a testvérével az istállóból kukucskált ki, és nézte ezt a jelenetet. Mama je prinesla brisačo na prak, ampak ko je ta videla tako črno, pa objokano rekla, kaj se vam je pa zgodilo? Az anyja hozott neki törülközőt, de amikor ez a nő látta, hogy ilyen feketében, még ilyen gyászoló izében van, akkor azt kérdezte tőle, hogy mi történt önnel. In je rekla, ja, radio je poročal, da so ubili mojega moža. Pravi, kak se je pa pisal? Pa je rekla, Koloman Kučan. Na és akkor elmondta, hogy mit hallott a rádióban, és akkor a nő kérdezte, hogy mi a neve a férjének, és megmondta, hogy ő ki. In je ta Rusinja rekla, ne, 2 kilometra za mano je. Jaz sem z njim govorila v Murski Soboti nazadnje. Azt mondta, nem halt meg, ott van 2 kilométernyire távolabb van tőlem, én Uraszombaton beszéltem. Ki niso mogli prav verjeti, mati se je že začela od sreče jokat, tank je moral iti naprej, mati je pa začela vse te Ruse, ki so hodili tu mimo, spraševati, ali ste videli, kje Kolomana Kučana. No és akkor elindultak, ezeknek el kellett tovább menniük, és az anyja, Kucsán anyja, a katonákat sorba kezdtek kérdezgetni, hogyha látták-e, ha beszéltek-e vele. Ampak so že vsi ti Rusi odšli, jih ni bilo več. Po dolini pa so še hodili. In je mama tekla dol na cesto Hodošalovci in je spraševala tiste vojake, kar tudi ni bilo čisto enostavno Ruse na cesti spraševati, ali ste videli, kje Kolomana Kučana, ali ste videli Kolomana Kučana. Otroka je pa naučila, naj tudi sprašujeta in naj letata po tem bregu, če bodo še kje videla Ruse, in sta tudi 2 majhna otroka, 6 pa 5 let, spraševala, ali ste kje videli Kolomana Kučana. No és akkor az anyja, mivel ez egy hegyen van ez a Krizsevci település, leszaladt a Hodošálovci útra, és ott kérdezgette a katonaságot, és megtanította a 2 gyereket és a 5-6 éves gyereket, hogy ők is kérdezgették, hogyha látták-e a Kolomán Kučant. Ampak bolj so ti Rusi odšli in nikjer ni bilo Kolomana Kučana. De az oroszok elmentek, és Kolomán nem jelent.